Spoštovane gledalke in gledalci, prav lepo pozdravljeni. Po tejle začetni skladbi zelo znani pesmi Valčku že lahko veste, kdo je tokrat naš gost. Zelo sem vesel, da lahko pozdravim vodjo legendarnega slovenskega narodno-zabavnega ansambla Štirje kovači, to je gospod Franc Šegovc. Dobrodošli, gospod Šegovc, med nami. Lep dober dan. Takoj na začetku vas naj vprašam, o čem tako zrel muzikant, kot ste sedaj vi v takšnih letih, namreč v maju boste praznovali 80 let svojega življenja, o čem največ razmišlja? Ja, razmišljam takole, ker kovači smo bolj gluhi. Razmišljam, da bi ljudje malo bolj glasno govorili, da ne bi prišlo pa do kakšne napake, da bi kaj narobe odgovoril, ker zanj se enkrat zgodilo, ko sem prišel domov, pa moja hermina reče, veš kaj, policija je bila pri nas. Jaz gledam, ja pa kakšna policija, kaj smo potem naredili? Pa ne policija, sosedova Lucija, ja to pa čist nekaj drugega. Tako da se moram truditi, da bom dovolj glasen, da se bova dobro slišala, ne? Ja, prosim lepo. Ja, sicer je res v kovačiji, kjer se po tem ampusu s kladivom udarja, ne? In tudi v mlinu je treba biti dovolj glasen, ne? Absolutno, ja, tam je treba že kar fejst dati od sebe, da se sliši, pa kaj govoriš. Ampak vi že niste na začetku izgubili malo sluha, ko ste delali kot kovač, ne? Tam nekje v Slovengradcu, v tovarni Kos, ne? Kako je bilo tam? Ja, tu so pravzaprav ne taki začetki človek, pa če moraš nekaj delati. Jaz sem se rodil na kmetiji, na Pavrliji, edini pop od otrok, imam tri sestre in bi mogel biti po navadi že gospodar doma. Ampak mene je potegla hramunka, ker mi je že, bil sem star 7 let, ko mi je stric prinesel za Avstrijano ustno hramunko in ne vem. Tako da sem že nikdaj igral, sem je zdelo, sem dal usta in nekaj že kaj šlo, recimo na planicah pa tako stvari. In sem jo takrat tako igral cel dan, pa še po noče sem imel notri pod polštrom, pa včasih pihlo not, da drugi dan ni smogo jaz, vse je bilo zatečeno. No in ko stava starša videla, da tako veselje do glasbe in da imam talent, sta mi kupila eno 80 basno klavirko, ki je bila razdejana na pop, presekana, ne vem, kdo to naredil. In oče je to popravil, tako da se je pol dal nekaj zašpilal. No, s Pavrlijo ni bilo nič. Očeta sem prosil, naj razume, da v meni je glasba, ker on je bil tudi trobentar pa pevc, jaz bi rad igral pa tole in sem bo zelo hvaležen, da je to moja, me poslušal in to dovolil, tako da, ker ne vem, znam vse delati na kmetiji, orat, sejat, kositi, ampak glasba me je prevzela. Očitno je pravim muzikantom to dano že v zibelko, ne? Če pravite, da ste že z ustno harmoniko lahko začeli kar igrati, ne? Ko ste jo prvič prijeli v roke. Ja, tu je nekako, mislim, da oče pa mama sta bila pevca, oče, ko sem rekel, trobentar, teda verjetno je prišlo to že naprej od očeta pa od mame. Kje sta prepevala oče in mama? Kje? V zboru? Ja, sta prepevala v cerkvenem zboru v Šentjanu, oče pev še v drugem zboru tudi, teda mislim, da kar pa treh zborih. In začela sta, kot sta rekla, sta bila stara 18 let in do kraja. Vi ste s srcem še ostali vendarle na kmetiji, čeprav ste v tolikih letih prepotovali domala pol sveta, ne? Ja, absolutno leta, če bi bili sami muzikanti, ne bi šlo. Če bi bili sami pavri, tudi ne bi šlo. Teda, z veseljem sva z ženo, ko sva se pol poročila, hodila domov staršem. In ne vem, to je pač, le ne moraš pozabiti tiste rodne grude, ki si se rodil, ki si krave pasil in tako naprej, da
Je to. In tudi v mojih skladbah je veliko takih stvari, recimo, ko so iz posta, recimo, so tišlari, so kovači, so mlinari in tako naprej, da opevam to, čevlar in tako. Se mu slabo, a dobro godi. Tam, kjer so polja, travniki gozdovi, dički veselo in lepo pojo, pa src pa briskajo. Veselo na nivo hiti, vreme je lepo, orav se mudi. Kadar nasiva, žvižga si prepiva, če v pšenička gratala bo, druha dosti bo. Skribe, tudi to njemu preveč ne stori, pišici topli za večjo sedi. Radio navije, zraven pa mož pije, medijske nasvete posluša od rad, da ve, kako se jad. Gospod Čegovc, kako pa je nastal ansambl Štirje kovači? Slišal sem nekje, da ste bili štirje fanti, ki ste delali skupaj, ne? V kovačiji, v resnici. Ja, dobro, res mi smo bili zaposleni v Slovenjgraški tovarni Kos, kovačka industrija. In jaz sem že igral prej v enem ansamblu 52 leta, pa tudi ostali trije. In bilo je nas tisem ansambl, mislim, kar 7, 8. Ne znam se zdaj predstavljati, kako je to bilo. Enkrat so bile eni, enkrat so bile drugi, ampak ne, 4 smo bili vedno isti. In smo se potem izločili in smo rekli, da naredili svoj ansambl. Seveda ni bilo pa nobenega problema se dati ime, ker smo kovačke stroke, pa 4 smo bili takrat, 4 kovače. Prvi posnetki ali pa morda eni prvi posnetkov, ki so nastali nekje na železniški postaji, morda v Ljubljani ali kje, kjer ste igrali, ko množice ljudi iz vseh koncev opazujejo in navdušeno spremljajo to vaše igranje. Takrat še ni bilo ozvočenja, ne? Ja, glede, mi smo prve posnetke naredili za radio 55 leta. In to za tole vdaje, za našo vas, ki je bila vsako nedeljo popoldan od pol dveh do dveh. To je bila kmetijska vdaja. In tiste, ko ste pa rekel, vi smo snemali na ženske postaje, to je bilo pa 86 leta. In to je bil producent Marjan Stare. Je rekel, kovače prijeta z vlakom, nič nam bo postavljali, nič kakih kolis, nič nam bo zbirali, druga mesta, ker pa samo na ženske postaje. In še zdaj rad pogledam, ker je to tako preprosto, domače. Ti si ljudje, ko se vozi s biciklom, pa s prevodih, pa te vlak, pa te to tako, da zelo rad pogledam tale posnetek. Thank you.
Takrat so tudi snemanja potekala drugače, verjetno kot danes, ne? Ni bilo potrebnih toliko priprav kot danes. Ja, drugače je bilo, ja. Dokaj ste preprašal, da ni bilo izmočanja. Ja. No, da če govorim v tem, da mi smo igrali tako, mi smo prišli na veselico, ali bil kam, kakšno preditev. Prvi komad je bil stoje na sveda na tleh, drugi komad je bil že na stolah, tretji pa na mizah. Tako da se je, ker predvsem, da se petje slišalo. Zdaj, predstavce, ko so plesali, če so bil isti višini, je vse zadevalo vse, vzelo glas. In tako da, to je bilo naše ozvočanje, stol in mize. Ozvočanje še, mislim, da smo ga, ne vem, ne dobili in ga, ne vem, tega leta, kaj, ampak to je bilo neka iskra zadevščena. In tista aparatura bila tako težka, da sta je mogla 12, pa to nam mora biti res. In no, pa smo to postili, no, čez čas smo pa do se nabavili eno ozvočanje, ampak ne tako, ko je zdaj, ne. Takrat niso bile možnosti, ni bilo denarja, ni bilo v Sloveniji nič kaj zadobiti, da smo mogli se uvoziti, da ste smeli nekaj holet, potem imenen, ki ste bil kar zelo dober in sveda potem pač vedno bo treba iti naprej, zmeri bolj močno, ker tako se mi zdi, da neka meja je 90 decibelov, ne, za človeka, ampak jaz mislim, da zdaj 150, ker mora dva tavžiti biti. Ljubatov, pa še leta malo bolj na glas. No, dobro, če se malo pohesamo. Takrat širši javnosti pravzaprav niste mogli biti poznani, dokler niste prišli na radio, na snemanje na radio, dokler niste izdali prve plošče, ne? Ali kako je bilo to? Ja, lejte, ko sem prej rekel, da smo 55 leta posneli na nabad magnetofon in to na zelenem travniku, podnojavljeno, za radijski program, za vdaje za našo vas. In potem smo snemali za isto vdajo v studiju 13 v Ljubljani. To je bilo slučno samo za vdaje za našo vas. Ampak 64 leta je bila pa neki na gospodarskem razstavišču, neki vinski sejma, vinska preditev. In tam je Štefan Kuhar, ko je bil urednik vdaje za našo vas, je se umislil, mi smo imeli 10 let, pa 10 let vinskega sejma, da bomo mi tam špilali oziroma, da bo povabil 6 ansamblov na ta nastop in to tekmovalnega značaja. In tam smo bili mi, Fantje te doline, nekaj kvintet iz Hoč pre Mariboru, Lojza Katrinkov
Lojza, Milan Matko, potem pa Lojza Slak. Aha. Samo takrat on še ni imel pevcev. Yeah. In mi smo tam seveda prvake in potem seveda smo dobili odprto pot za snemanje, za redni radijski program. Torej ste zmagali na tem tekmovanju? Zmagali, mm-hmm. Ja, in zelo smo veseli tega in seveda se je pa razcvetelo. Gospod Franc, kaj pa vaša žena? Ja, prej smo v začetku prepevali v ansamblu Trobenter pa jaz. Potem pa seveda stvar gre naprej in sem razmišljal, fajn bi bilo, če bi lahko peli troglasno ali pa celo štirglasno. Ja. Pa da bi bila ena ženska, pa da bi imela barvo kot prvi tenor mož. Uh-huh. No, in smo naredili audicijo, je bilo predvsej se je javilo tistih deklic in nisem imel neke prave barve za to. Preveč je bilo odstopane v barvi. No, potem pa prišla ena, tista bi bila pa kaj dobra. V redu, v sredo imamo vajo, prideš in ja, v sredo je ni bilo. Jaz sem pa napisal valček, čakal sem deklico v potoku. Sem pa rekel, Karmina, veš kaj, ne vem, zakaj sem to rekel. Ti dej za pet, da vidim, kaj to se veli. Ko da je pevka. Ja, ja. Za poje pa smo rekli, pa najbolj štima, najbolj prava barva. Saj ona je že prej, ko sem jaz kaj komponiral, ja, ja. Pa kaj delal, kaj z besedilom. Bila z vami. Je malo nekaj gundrala zdrav, tako me rečem pa korosko.
Sem rekel, Habina, ne gondraj, ker me motiš pri pisanju. Takrat ste bila že poročena več let, ne? Ja, seveda. Habina je bila doma sama 11 let. Pa ne ona sama pove tisto zgodbo. Gospa Habina, povejte nam vi, kako so vas zasnubili ti kovači, da ste se vi znašli v ansamblu Štirje kovači kot kovačica? Ja, jaz mislim, da je Žutek Franc nekaj povedal, ampak... Ni nam hotel preveč razkriti, ne? Ne? Ja, res je, da jaz sem že pravzaprav prej pela doma kot otrok. Mislim, na tako čudovito družini sem odraščala z štirimi sestrami, oče in mama. In jaz se tako spomnim, moj oče bil logar, visoko pod Uršlo goro doma smo bili in tam ni bilo takrat še elektrike. Spomnim se večerov, ko je prasketalo v štedilniku ogen in mi otroci, pa mama in oče in vsi smo peli te narodne pesmi. In ne vem, potem, ko sem odrasla, sem v nižji gimnaziji v Slovengradcu prepevala tudi enem poznanem zboru srednje šolcev in tako, da pač nekak sem pela že. Yeah. Ampak, ko sem prišla, ko sem prišla s Francem skupaj, pa ko sva se poročila, potem sem 11 let bila doma in čez 11 let seveda je nastala tale viža, čakal sem deklico v potoku in jaz vsa ena opogumljena, sem se svede, prej sem se že hotela prijaviti na audicijo, ampak je bilo polno drugih deklet, pa smo rekli tak, pa ne bom, ampak potem, kot je Franc povedal, sem zapela in so ugotovili, da pač moja barva glasu ustreza. Se najbolj ustreza štirim kovačem. Ja, poznate vi to fotografijo? Poznam. Kdo je ta mladenka ob vašem Francenu? Mislim, da je kar Hermina. Je Hermina, ne? Ja. To je bilo na začetku? Ja, to še nisem bila poročena. To je šele prišel do vojakov. In ja, midva, ko je prišel do vojakov, da povem, kako sva se spoznala. Jaz sem bila isto tovarni kos v službi in ko je stopil skozi vrata, ko je še prišel pozdraviti svoje prijatelje v pisarno, prijateljce tudi in ja, najne oči so se srečale in gotovo. Gotovo je bilo ljubezen na prvi pogled. In tak je danes že tako, da midva so že zlato praznovala pa še malo. Takrat se je dobro užgalo, da ste se zdaj tako dobro gori, ne? Ja, ja. Franca je sijajen človek, zelo dobra duša in tako, da mislim, da smo se našla dva prava skupaj in mislim tudi, da tudi zelo dobro v muziki to funkcionira, če je ženska zraven. Ampak jaz vedno rečem, tudi iskreno povem, da pri nas, jaz sem član ansambla, nič nisem žena, glih, nimam nobenih privilegij, če je prav je France vodja. In to mora biti, da smo vsi enaki. Potem je, ker pač ponekod mogoče te ženska, ko rade govorimo, kaj preveč reče. In to, kaj pa pomeni ta fotografija? Vi ste turistična vodnica, ne? Ja. Kje pa vodite? Kakšne stvari predstavljate turistom? Jaz sem tale državni izpit za vodenje in potem najraže pač grem po Sloveniji, ker pač to imam kratek čas, ne najrajše enodnevne izlete, da lahko potem prvo je seveda muzika, potem pa vse lahko kar zase, za mojo dušo še. Dosti pa vodim tudi po Rabje, en del dol v Rezijo, pa predvsem avstrijsko Koroško. Čakajte, to je vi pripravljate za turiste, te male flaškice, ne? Ja, male stekleničke, malo. Kaj so te stekleničke, kaj je notri v tem? Ja, to je se pa koroške borovnice. Borovnice? Ja. Ki vi nabirate po teh vaših hribih na okoli? Ne, to me naberejo, potem pa mi naredimo ta borovničevec in jaz poslikam te stekleničke, ker pač zelo rada slikam tudi. Se ukvarjam s tem malo, za dušo. Ja. 40 let prepevate pri štirih kovačih. Iskreno nam povejte, ste veseli tega, ste se dobro počutili v tej družbi, ste radi nastopali, potovali okoli tudi po svetu.
Ja, sem že sama hotla reči, me ne bi vprašali, da bi rekla takole, da isto bi še vsak trenutek bi stopila na isto pot, isto bi hotela skup narediti, čeprav te turneje, ki so trajale tudi po 2 meseca po Ameriki, Kanadi, to je lepo, ampak tudi strašno naporno po svoje. In ena velika odgovornost, predvsem za vodjo, da bo se potekalo tako, kot mora biti. Tudi ta potovanja tu ni tako enostavno. Ali pa Japonska, to je čist drugi svet. Ampak to nekaj smo videli, doživeli in jaz mislim, da je to nepozabno. Krepenel sem vsak večer. Želel bi, da prišla bi kot sanje in da čutil bi vroč njen poljub. Stal sem sam, tiho tam, ob potoku, ki šumel je in hitel le proti njej. Čakal sem to dekle, čakal bom jo še, morda kdaj le vrnila bi se. Krepenel sem vsak večer. Želel bi, da prišla bi kot sanje in da čutil bi vroč njen poljub. Stal sem sam, tiho tam, ob potoku, ki šumel je in hitel le proti njej. Čakal sem to dekle, čakal bom jo še, morda daj le vrnila bi se. Čakal sem to dekle, čakal bom jo še, morda daj le vrnila bi se. Fajn je, da tam, kjer sta mož pa žena osamlja, da nekam bolj skup drži. Seveda, pa ni samo to, moramo biti pravi ljudje. Ker jaz, kadar smo morali menjati kakšnega člana, in to zaradi šol, zaradi odselitve, zaradi nezdravja, pa nekaj takega, jaz sem vedno zbiral takrat najprej človeka. Potem muzganta, ker je lahko super muzgant, če ni človek. Nič. Je težko delati. Zdaj, če človek se da muzgant tudi z njega napraviti, če vidiš, da ima smisel za to. Ni pravzaprav veselice brez vaše pesmi Kam le čas beži. Še zmeraj je izjemno aktualna. Pravzaprav mnoge vaše pesmi so ponarodele. Ta valček je bil celo leta 2000 razglašen za vižo stoletja. Ja, res sem ponosen na to, za tako proglasitev. In sigurno tale valček moramo vedno zaigrati, pa povečkrat.
Zdaj, ko imamo razne nastope, na veselicah več ne gramo, mm-hmm. ampak na kakšnih presenečenjih, na kakih gostovanjih, začnemo za valčko, kam na čas beži, mm-hmm. eno kitico in na koncu spet cel valček, kam na čas beži. Yeah. No, to je taka viža, ker nikoli nisem prej mislil, mm-hmm. da je teko vredno. Yeah. Ampak zdaj, ko razmišljaš, je vprašaj, mm-hmm. kam na čas beži. Yeah. In studiram, kak sem jaz, v čem sem taj razmišljal. 36 leta je res takrat še čas tak šel naprej, pa se mi zdi, da je tak, da časa nisem mogel vse postoriti, kar bi rad. Mm-hmm. Pre glasbe, tako da resnica je v njem. Ampak vi še zmeraj delate s polno paro, koliko imam občutek. Namreč, ne vem, če je to, že pred nekaj leti je bilo znano, da ste izdali kar 43 projektov, 43 plošč. Ali je sedaj že več, ne? Ja, zdaj je pa že malo več. Zdaj je pa, mislim, da jih je 46. 46? Ja. Sej ravno ta uh-huh. je zdaj stara, zadnja. 14 dni. Nova. Pač nova, ja, to vedno pač razmišljam, kaj bi se dalo še v glasbi narediti, uh-huh. ker je toliko ansambelov, uh-huh. toliko več. Kaj bi še dalo se narediti, da bi bilo nekaj svežega, nekaj, da bi ljudem bil všeč. Uh-huh. In se to naredil 12 let mojih, že prejšnjih starih, kojih smo štiri kvače posneli, ampak to v izvedbi štirih klarinetov. Štirih klarinetov? V inštrumentalni izvedbi. Yeah. To je razpisan za vse štiri klarinete, uh-huh. potem za harmonko, za ritm gitaro, za bas gitaro, bariton, in na osmi strani je še besedilo, katera je vokalna. In tudi sem mislil, da ko ljudje tako sprašujejo, kako si se zamislil to nastatbo, kot ta izvira in še malo izvor, kak je nastala nastatba. Povejte vi meni, kako je mogoče napisati 700 pesmi sklad. Kako je to mogoče? Ali ja, še več, sej, ki ste jih napisali? Ja. Lejte, jaz z glasbo živim in z glasbo mora živeti 24 ur na dan. Mm-hmm. Ne samo takrat, ko se navaje, ne samo takrat, ko špilaš, ampak razmišljati, kaj bi še naredil, da bi bilo nekaj svežega, nekaj novega. Ker dan se je toliko ansamblov, pa možnosti se imajo glasbene šole, mm-hmm. so odlični muzikantarje. In odlični ansambli, tudi nekateri, ampak je toliko sličnosti v izvedbah, da zdaj ne moš več reči, da ta je tale ansambli, ta druga patitele, vse je nekam isto, vse je. Mm-hmm. Vse ne more vsak komponirati. Lahko, mislim pa, da bi se lahko ti komponisti malo bolj potrudili, mm-hmm. malo razmišljali, ne se na hitro, da nekaj nastane. Jaz pravim, to ni samo to, da rečeš, ena viža je več. Vsaka viža mora nekaj povedati. Ja, povedati mora, nekaj, da se nekaj ne čuti, da nekaj poslušalce imajo v te in vzamejo za svojo. In če je to, mislim, da smo šli v pravi smeri, če ne bi to bilo, nas ne bi rabili več. Mm. Tako pa nas še vedno rabi. Tako. Torej, pravi glasbenik, koliko vas razumem, mora biti v vlogi nenehnega snovalca. Da nenehno razmišlja o tem, snuje, kaj bi še lahko napisal. Ja, a veste, čase, če se pohecam, sem razmišljal, vsaj ni vsak dan takšen, da bi nekaj se rodilo. Pa se pa kaj ne naredim zdaj? A ne začnemo skladbe od konca proti začetku špilati, ali kaj? To je nekaj novega. No, to je tako šal rečeno, ampak res, pač moraš razmišljati. No, jaz imam doma enih zvezkov, tistih rokopisov, morda ne vem, kako začetkov, ne vem, morda jih je 20, 30,
ko so tam ostali. Če vidi, da ne gre naprej, ne vleče, pusti, začne novo. Kaj moraš čutiti, a bo to kaj povedlo, a ti imaš kaj tega, a čutiš neko zadovoljstvo v tem ali ne, pa neko spoved v tem. To je prva stvar, ne? Ja. Da se izraziš v tistem, kar je v tebi oziroma kar nekdo drug verjetno po tebi dela, ne? Zanimivo se mi zdi, vi ste že na začetku pravzaprav več let sodelovali tudi z Vilkom Ovsenikom, ki je pravzaprav delal najlepšo glasbo, ki jo imamo Slovensko narodno zabavno, ansambla bratov Ovsenik, poleg svojega brata že pokojnega Slavka Ovsenika. Vilko Ovsenik je bil celo vaš producent leta dolgo, ne? Ja, čisto v začetku, že ko smo začeli snemati za ritm program, smo nekak naleteli na Vilko Ovsenika. In kar ga zelo spoštujem, on je muzikanter, vsestranski. Nekog se mu je zatopadla naša glasba, pa študira in ga pa reče, a veste še govc? Ovsenik ne more kaj tako napisati, ko napiše še govc. Še govc pa kaj takšnega, ko napiše Ovsenik. Lepo, ja. Tada je že takrat, ko razmišljam, videl dve poti. Ovsenike so eni, to smo druge. In bil je kar dolgoletni producent in tudi potem, ko smo šli od radija Ljubljana takrat na firmo Helidon, tam je bil tudi on producent in smo veliko stvari naredili dobri. Večino ste vi pravzaprav izdali pri Helidonu, pa tudi pri Jugotonu, ne? Ja, pravzaprav večinoma pa je RTB-jo. Prva plošča, a prva pa druga morda pri Jugotonu, potem pri RTB-jo večinoma. Potem so nekaj v Ljubljani začeli izdelovati kasete. Pa so nas tja potegnali. Pa nekako. Pa smo prišli pa do Helidona. Mislim, da je Vilko nas dal z vabo. Je to za vas potrditev, da vas tako številni ansambli kopirajo? Imeli ste tudi slabe izkušnje z nekom, ki je deloval v tujini in je celo vaše skladbe prevzel in jih prodajal kot svoje in tako. Ja, veliko veste. Ošteje hvače. Ja, ja. Ja, bom rekel, da to sigurno ni prav, da se lastiš neko stvar, če ni tvoja. Ampak po drugi strani pa rečem, če ne bi bile kvalitetne, jih ne bi vzeli. Tako. Tako da imam jaz kar predvsej materijala doma, ki so mi tako muzikantari povedli, pa pa nese kakšno kaseto v ploščo, da bom shranjene tutorial. Seveda, ni prav to, da se dali svoj kot avtorja sebe, da nisem jaz bil, ampak dobro. Veseli razbijači, točemo, kujemo dive noči, pesem kovaška veselo doni. Eden mi pritiska, da se žari in bliska, drugi veselo kladivo vidi, da se čuje prek vasi. Pridno smo kovali, denar se skupaj
izbrali. Ko pa je prva sobota prišla, šli smo v gostilno na litrčka dva. Skupaj smo se sedli, veselo si zapeli. Po licu umazan pa srajca bez hlač, prav lepo je bit kovač. Zelo zanimivo, tako obsežne knjige, tako debele knjige, še nisem videl pri nas, da bi jo nekdo izdal na področju narodno-zabavne glasbe, kot ste jo izdali vi, valčki, polke, pesmi, notni zapisi od leta 1952 do 2015, še Šegovčeve melodije. Ja. Nekaj izjemnega. Ja, jaz mislim, da ni to... To napisal še, ampak jaz nisem delal to kot neki prestiž, ampak rekel sem, da bom tite moje notne zapise, da se ne bi kaj razgubilo, spravil v eno knjigo in sem začel pisati. Saj je bilo kar dela. In še pravzaprav dela, pa tudi to, jaz sem šele začel pisati na Sibelius 6. Da sem se mogel še tam malo učiti. Naučiti, da treba. Razne stvari, da, da. Vse sem delal pol leta samo pesel, od jutra do večera. Kar se štirkrat kuža, kar pelel malo sprehod. Vodba samo delal. Teda sem že ženi Hermini rekel, se rekel, veš Hermina, jaz ne vem, če nam mohno odprl pa računalje, kaj ven vrhu. To je, če od pol si že naredil, da je šal naprej. Hvala Bogu. Ja, izredno nekaj izjemnega, tako da vam res čestitamo za to krasno izdajo, ki je menda išla v zelo mali nakladi, ne? Ja, to ni za prodajo. To je samo za neke knjižnice, pa muzej bomo verjetno odprli v Slovengradcu v okviru pobudnika oziroma mestna občina Slovengradec, zdaj samo išče še prostor, ker imamo precej materijala. Za 50 obletnico smo imeli tudi na ter razstavu, mislim, da bila 2 meseca, pa pol ali 3 mesece odprta, smo imeli 5 prostorov. Zdaj tega ne bo mogli najti, ampak če bo imeli pa na 2 prostora, kakor teko velika, pa bo pač tiste glavne stvari vse na te skarnene. Tako da se mi dorečamo, ko največ ne bo, da se ne bo še to razgubilo, da bo vse nekje sranjeno, pa da bo videli, da smo 4 kovače nekdaj živeli. Ko vaju več ne bo, bo zelo aktualna tudi tale knjiga. Kam le čas beži, ste ji dali naslov. Pesmarica, pravzaprav vaše najlepše pesmi, besedila, ki ste jih napisali v svojem življenju, ne? Ja, to ni samo moje besedila. Ne samo vaše? Ne, to so besedila, katero smo... 4 kovači igrali? Na moje sladbe. Aha, aha. In da tudi potem, ko nismo več mi igrali v veselicah, pa to sem tudi delal za druge ansamble, mislim, da reka okoli 25 s njim pomagal, pa pisal sladbe, tada so tiste tudi netel. Že prej sem imel pa kako ta povabila, da bi jim delal, sem dokler smo bili aktivni, še pre veselicah, pa to nisem hotel za druge pisati, ker bi preveč se bi razdal tam na terpol in se malo razgobilo. Zdaj pa delam, oziroma zadnje čase sem rekel, da bom delal samo za 1 ali 2 ansambla, tista, ki nekaj pomenta, pa nekaj data od sebe, ker to je zdaj. Viža mora biti dobra, besedilo dobro, anžma dober, izvedba dobra. Če od tega nekaj fali, ni uspeha. Izdali ste pa pravzaprav kar nekaj teh notnih zvezkov, ne? Ne le v slovenskem jeziku. Ne, to je nekaj notnih zvezkov, je šlo tudi
v Gracu se mi zdi, ali kje, je neki Hartman, kjer je izdajo. Ne vem, kje so dobili moj naslov, ker da smo enkrat poklicali, pa če lahko to naredim, vse zdaj sem že pozabil. Sigurno sem minuta mogel poslati. Ko je tako razmišljam, recimo tiste začetke, Avstrijci so veliko poslušali slovensko narodno glasbo, posneli in jo igrali. Tako da oni so se veliko naučili od naših slovenskih ansamblov. Ko je bilo pa tega, ko so pa že vse znanje imeli tega, so pa bolj zaprli. Res vam čestitamo za vse te izdaje teh notnih zapisov, tudi za godbe na pihala, da nimo ste naredili priredbe, potem za male vokalne skupine in pevske zbore, ne? Ja, to je pa tale zvizek, to je pa 15 pesmi za male vokalne skupine in zbore. In tu smo posneli 6 skupin. Družina Breznik, Spomini, Mladi veseljaki, to iz neke... Cirkulan. Ja, tako. Potem Novi spomini, Mi, pa Modrijani. Tako da, no, mislim, da kar dobro zazvri to. In tudi Kamile čas beži je prejena v takve bolj moderni obliki. Tudi tudi oni Mladi veseljaki pojajo. Skupaj z vašo ženo pa ste izdala tudi tole knjigo Naš Pobe bo muzikant. Ja, to je pa čisti naslov, tako je moja mama rekla. Takrat, ko sem začel, pa nekaj sem slišal, ko je očeto rekla, veš, Naš Pobe bo muzikant. Ker, no, takrat sem pa tudi kupila hramonko, pa ko sta videla, da bo nekaj ratalo. Sej tudi zato ste gotovo napisali to pesem Mama, te rože so zate, ne? In album izdali celo, kjer je mama na fotografiji na drugi strani ograje, ne? To je, mislim, da je bilo to leta, se ne piše. Ja, vesel sem, da imam svojo mamo na plošče. To in da smo To pesem poklonil. Še pridem se svita, ko sonce se prebudi. Svetijo solzice tam, kaj vrapi temni. Sem šel jih nabira, da njim praznik lepši bi bil. Saj vem, kako srčno si jih želi. Solzne oči je imela takrat, ko sega vsemu kral pa boli dlan. Zaželel ji sreče, naj še dolgo živi. In rekel, mama rože, te so zate. Svita, ko sonce se prebudi, svetijo solzice tam, kaj grad mi temni. Sem šel jih nabira, da ni praznik lepši bi bil. Saj vem, kako srčno si jih želi. Solzne oči je ko segel sem v kral pa voj dlan.
zaželel izričen, naj še dolgo živi. In rekel, mama ruže, te so za te. Zaželel izričen, naj še dolgo živi. In rekel, mama ruže, te so za te. V tej knjigi sta pravzaprav popisala delovanje ansambla, štirje kovači in tudi vašo življenjsko pot, verjetno, ne? To. Ja. To je malo moje življenjske poti, začetka. Uh-huh. Potem je pa, mislim, da to nekaj 273 srani, a to so razne zgodbe, dogodil še na štirih kovačov. Uh-huh. To je pisano samo v svetle luči. Uh-huh. Vsaka stvar svetla pa temna. Dan je to svetova tem. Yeah. Ampak tako mora biti. Yeah. Pa so lepe rože, pa so bodeče tudi. Tako. Takšno je življenje. Tako, zelo ja. Pisano, ne? Ja. Ja, glejte, gospod Čegovc, na začetku ste bili štirje. Potem se je ansambel povečal. Vas je že bilo pet in nazadnje sedem. Koliko? Sedem. Sedem, ne? Ja, ja. Ja, to je pač tak narekovalo. Za začetka je bilo teko, ker je bilo pač nas muzikanta tam v kovačiji. Potem sem šel 58 leta hojakom. In vedno sem se želel tam, da bi kitaro. Da bi kitaro človek tudi imel. In jaz sem tudi kitaro igral prej. Mi štiri kovače smo imeli tako naredno, da smo, ko smo delali koncerte v začetka, recimo 4-5 komadov smo zagrali v kvarteto, yeah. Steno tam smo zapela, pol smo štiri komade recimo kot a capela, pa štiri komade kot dve kitare, pa kontrabas, eden bil solist takle, bolj tak šalivi. Smo peli same tako šalive stvari, ampak zelo fajno zvenijo in prvaka sem že želel, da bi kitaro imel v ansamblu. No, moraš, da sem jaz prvaka tudi imel ansambl. Tam smo igrali same zabavne, same moderne. Igrali smo v Narodnem domu v sobotah in nedeljah. In lahko rečem, da smo odlične muzikantarje. Tako da nekih terenov za vas ni bilo verjetno, ne? Da bi morali na teren veliko. Ja, na teren sem že hodil, da pomnim. Bil sem takoj čin desetarja. Samo popovdne šna dela so bile razno razsladanje menaže. Pa, ja, čin pa desetarja. Pa kopanje jarko. Čin desetarja ste morali imeti, če ste bili vođa glasbene grupe. Ja, to sem ne vem, če je bilo glih nojno. Pač, nekaj sem se izkazal tudi pri tem, da so mi dali ta način. Gospod Čegovc, čemu vi pripisujete ta uspeh, da ste do danes, še po več kot 60 letih, uspeli obdržati se nekje na samem vrhu slovenske narodno-zabavne glasbe? Ko sem prej omenil, da sem iskal človeka v ansamblu, ker sam moraš biti človek. Če sam nisi človek, potem tudi ne pomaga, da človeka išeš. Mislim, da to treba je vsakega posameznega razumeti. Nismo vsi enaki, to smo tako različni, ampak znati je treba povedati tisto. Predvsem sam veliko delati, pa znati prenesti na človeka, pa povedati v takem smislu, kot da ni nekakva direktiva, da se tako pogledamo. Da to, konstruktivno deluje ja, na drugega. To je tisto, mislim, da včasih takle rečem, če se ti sedel hruško, ne moreš z njega trgati jabko. Yeah. Tak, če je en človek tak, da moreš smatrati, da je jabka, če je hruška. Yeah. Tako se bo znati pogovarjati tem. In
zelo pomembno, z Hevino smo že od samega začetka vse žene povabila enkrat ali dvakrat na leto, recimo za dan žena, smo še tam, smo jih pogostila, potem še morda za kaj druga. Žene članov ansambla? Ja, ja, mm-hmm. In še danes je tako. Krasno. Še danes, in tu je tisti mozaik, ko se mm-hmm. drži skupaj. Jaz pravim, to je lim. To je lim, ja. Ja. To je zelo bitno. Ja, za vas je zelo značilno tudi je čutiti to z vaših nastopov na odru, vas, vaše žene, članov ansambla, da to res delate srcem, to, kar počnete. Mislim, da je to tudi tisti magnet, ne, ker to, kar od srca pride, se tudi srca prime, rečemo, ne? Ja, ja, res je to. Ne, to moraš biti z dušo v tem srcem, pri tem le. Ne samo, jaz včasih rečem, ene mozganti se z dušo, ene pa časopisne. Ja. Gleda uro pa. Ja. Gospod Šegovc, prepotovali ste, sva že rekla, velik del sveta. Trikrat ste bili na daljšem gostovanju po Združenih državah Amerike in Kanadi, dvakrat po Zahodnji Evropi, večkrat v Nemčiji, Švici, Avstriji, Italiji, nekdanji Jugoslaviji, celo na Japonskem. Kaj vam je najbolj ostalo z teh srečanj s tujimi narodi, ko ste prinašali to našo slovensko narodno zabavno glasbo? Ja, to je že tisto, ko prideš tja, ko te objemajo Slovence, mm-hmm. jočejo, ko jih preneseš nekaj doma, kovček domače zemlje, to je en tak lep občutek ob enem, pa tudi te duši, ko vidiš, kako živijo še z Slovenijo. S srcem in, za domovino. Tako, domovino. In to je res enkratno občutek. Drugo je tudi to, da vidiš malo svet, mm. kakšen je, mm-hmm. Kakšna razlika je tam naša Slovenijo. No, mi smo še bi tistem cajtu, ko je bila Jugoslavija. Ja. In to je bilo tudi kar precej tega. Da ne govorimo raznolikosti tam in potem seveda od Toronta do Vancouvra smo imeli koncerte in vsaka pokrajina, ki se tam reče, pozabano, ko že rečejo, je bila posebej zanimiva. Mm-hmm. Zanimivo je bilo, ko smo prišli v Vancouver, če se to rečem, ker tam sem se malo prestrašil. Bilo je zelo megleno in pilot pravi, a stevardisa, malo prestanemo, prevežite se. Ko jaz zagledam more, je. Stekom, pilot je falil. Je pa iz obale, iz morja prestav na piste. Tako manj, to sem pa videl, ko je se begla. Ste mislili, da ste v morju pristali? Jaz mislili, tam je pa prekla. Ja, vse pravim, posod je bilo lepo, ampak najlepše je pa doma. Mi smo imeli tudi ponudbe v Nemčiji za firmo Poledor 14. leta, da bi se profesionalno ukvarjali za njihovo firmo, ampak jaz sem domoljub, moja žena isto, tudi moj mozgantar, zato se nismo odločili, ker tam je pač tak. Da bi ostali v tujini. Ja, mm-hmm. pa oni te vodijo, tam. Nisem več, mi to smo zelo rada, ko sem že prej, ko hodila domov, starše obiskati, tam je pa tisto gotovo. Mm-hmm. In tako da, ampak delali smo pa z ljubezni naprej, mm-hmm. teto, ne rabiš glih biti profesionalc. Duša je važna, pa srce, kaj narekuje. Krasno. Ja, ja. Toliko desetletij ste stali s tako težko harmoniko, ko sem vam pomagal prenašati v studio to težko harmoniko. Ne morem verjeti, kako ste vi to prestali toliko let na tolikih nastopih, ki jih je stotine in stotine in stotine, ne? Koliko tisoč. Kaj se je zgodilo? Vaša hrbtenica,
več ne vzdrži tega, ne? Bili ste na operaciji kolkov tudi, ne, sem slišal. No, jaz vam tako povedal, da še pred leti. Več, ker me je prašal, Franc, pa kak ti možeš tole hramunko držati, pa špile pa še vleči. Resnično, ne, da bi se kaj nekaj druga govoril, se nekaj veš, kaj meni čisto vseeno, a je hramunka ali je žlica. Oboje za mene bilo isto težko, lahko. Ker to, to je tako ljubezen, ne, ta v glasbi, da jaz nisem niti čuto. Dokler bi ni zdravnik povedal, specialist, da imam hrbtenico zopakovanje. Obrabljeno. Ja, tako da zdaj je pač tako, da ima vse tiste nastopje, ko imamo, naš pevc mi nosi hramonko, pa tudi na udari prenese, pa že gre. No, sedaj si že zaslužite pri vaših letih, da se osedete tudi na kako udoben sedeš, ne? Na kakem nastopu. Ne rabite več stati pred mikrofonom. Ja, sesna, ne, mislim, da kar ne, 3 leta se mi zdi, da sem sedel zaradi koliko. Ampak nekako ne moreš dati od sebe tisto. Ne moreš sprostiti se te tvoje duše. In tudi, zdaj, ko imaj tiste pase, sem ga se tudi nadel. Ne gre. Ne gre, ne? Ne. Ni to, ko da te duše zapira. No, se pravim, verjetno to teko ljubezni je v glasbi, da je listni čuto harmonke, ki je težka je. Imate kakšnega naslednika za vami? Bo kdo od vaših najbližjih šel po vaši poti ali kako razmišljate? Tega ne bo. Veliko mojih slad, ko smo že prej govorila, so vzeli v Avstriji pa vse po drugot, pa doma, dokler še ni bilo alpskega kvinteta. Lahko rečem, da mojih slad so ansambli špilali tudi 40-50%. Skoraj vsi. Avstrika pa Kovače. Pa morda kaj od Kovačiča. Samo Kovačič ni imel take, Kovačič ima take lepe žamene. Niso vlegli tako udarne za veselico. Potem, ko je pa začel alpski kvintet, se pa eni ni privržili, če seveda zdaj na eni strani Prešern, na drugi strani Per, se se pasem Kasta pojave, pa značilna za te tele sestav, se pa začeli tudi po tiste strani. Jih posnemati pa te tole. Ampak vseeno še vidim, da moje kar veliko še kaj igrajo, ansambli, tudi veliko mi pišajo, da pošivljam, da jim pošem za kak klarnet ali trobento ali za hrmonko, ali kakar vode, tiste stare. Tako da vidimo še tudi mlada generacija. Rada čujete se stare, ko so 50-60 let više. To se pa da se že nekaj pomenili. V trobljah sred vasi ena hišica stoji. Prav po hišice lepa bela podpelja, a v hiši debela ženka je doma. To že skoraj vsak dobi, daj tim, kaj je ime. Če kateri med vami je še videl ni, naj gostilo kršino pohiti. Stara to navada je, vsako rad gostilo gre. Kadar prideš, že tikala so očki ti, pa je ura potem ali pa jutro tri. Ti postreže, ko želiš, vse kar hočeš, to dobiš. Že natoči pivica ali pa konjaka, časih tudi mamove zrano da. Thank you.
v Trobljah sred vasi ena hišica stoji. Prav do hišice lepa bila podpelja, a v hiši debila ženka je doma. To že skoraj vsakdo ve, daj ti kaj je ime. Če kateri med vami je še videl ni, daj gostilo kršino pohiti. Stara to navada je, vsako rad gostilno gre. Kada prideš ti, kada se v moč hiti, pa je ura po divi ali pa jutro tri. Ti postreže, ko želiš, vse kar hočeš, to dobiš. Če kar toče ti vinca ali pa konjaka, časih tudi malo ne znam doda. Zmeraj sem bil prepričan, ko ste prišli kam na veselico, štirje kovači, sedaj bodo iz kombija izskočili štirje kovači, nazadnje pa pride sedem ljudi. Ja, ja, tu se je pa tudi shodilo. V Dolem mestu smo igrali, mislim, da je bilo 15-16 leta. In pravi tale, preditelj, kuhar sem notri, dajte kovačem večerjo, štiri prebore vrnese. Štiri kovači. Ne, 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 daj še tri zraven. Kak, če so štiri kovači, pa je pa sedmi zunaj. Tudi od začetka je že kakšen član? Od začetka, od ustanovitve ansambla? Ne, ne. Ne? Ne, ne. To so samo jaz. So se menjavali potem? Ja. Zdaj, Trobentar je tudi zboleva, ne. Tako da pol, on je igral 14 let. Pol je bil pa 16 let kot sam pevec. Nismo kar tako mogli standati, ali. Pa je bil kot pevec, pa bas gitaro je igral prej zabavnih. Basist je bil pa najdlje, Viktor Breznik. Za njega sem napisal se Bahač, to sem pa jaz, ali. Bil en tak fajn človek, pravi je bil za tole sladbo. In tudi mislim, da sem v tem smislu napisal za njega tole sladbo Bahač. Ko so časa rad po Bahav. No in Polja Kranjc, on je tudi bil njih dolga leta, toko ko Breznik. Vse se ta spozna, to sem pa jaz. Že pocenk moženke ta, ko grem na vas. Res najlepši glas ima, dober se bas. Prav zato ga tako močno v družbi vsakdo rad ima. Njega vse se pač boji, to sem pa jaz. Brž prešteje vsem kosti, takšen sem jaz. Raje vsak domov zbeži, če je še čas. Vendar pa brž vse skrbi, tako hudo smeti. Preveč se le baha, za glavnega ima. Toda doma pa copata je, redko v družbo prijetno gre. Preveč se le baha, ker slabo vest ima. Zmiraj pohleven doma sedi, pomiva, pospravlja vse dni. Ni tam nikdar, to sem pa jaz. Tri noči bi modroval, če bil bi čas. Le z možmi ob šanku stal, pel bi na glas.
skandervince se smetlja, sem o nemodini dar. Pravi, da ni boljšega, to sem pa jaz. Da prav lep klub, ki ima, sem se ukral. Da možat je korenja, lep je moj stav. Leta svoje naredi, človek stara se, preveč se le baha, za glavnega ima. Toda doma pa copata je, redko v družbo prijetno gre. Preveč se le baha, ker slabo vest ima. Zmiraj pokleven doma sedi, pomiva, pospravlja vse dni. Pred nekaj leti ste postali tudi častni občan občine Slovenj Gradec. Ja, to se štejem veliko čast, da sem dobil to predstavitev. Uh-huh. Seveda, to se tudi ne more dati samo en človek. Ampak to je mestna občina, ljudje, poslušalci so me izbrali, uh-huh. Župan je pa podelil. Uh-huh. Kaj pa je tisto najvišje priznanje, ki ste ga dobili za vaše delo? Bili ste nekje nagrajeni tudi za človekoljubno delo, ja, ki ste ga opravili v vseh teh desetletjih, ne? Ja. Lejte, mi smo na vsakih pet let v Slovenj Gradcu naredili dobrodelni koncert. Uh-huh. In to za izgradno bolnišnice, za otroške oddelje, za cerebralne paralize, za otroke, za duševno motene in ne vem, kaj je še kaj. In to smo res ves izkopiček dali, mm-hmm, za njih. In še tisto, kar smo skrbino nabrala od sponzorjev, še tistega smo dali, mi smo samo pokrili tiste stroške, kar smo fiksni stroške. Mm-hmm. Še tale, ko tisti smo razdelili mi tole. Mm-hmm. In seveda, in to se ne mora sam sebe predlagati, radi pomagamo ljudem, radi pomagamo tistim, ko pomoč rabijo, ampak to ljudje to opazijo. Zanimivo, da ste vi pravzaprav vse življenje te skladbe, ki ste jih pisali kot komponist in besedila, namenjali nekako predvsem preprostemu, malemu človeku, njegovim navadam in tako. Ja. To, ko sem že prej malo omenil, pač gledam ljudi, gledam življenje, gledam naravo. In nekaj, recimo, če bi bil kak slikar, bi narisal nekaj tam, ampak jaz slikar nisem, sem pa napisal. Se na drugačen način izrazili to? Izrazil to gledanje, to mišljenje, to videnje. Ja, recimo, jaz imam rad delo na ljudi. Tiste korenine, ko pravi, ko ne pozebe, ko ne jamra, ker malo ga nekaj zavoli, pa ne jamra. In se spomnim, star čevljar, napisal za ga čevljarja, imam tako malo delavnico, suh človek, zelo nizek glas. Vedno, ko se ga prašal, če se pa nisem, kaj pa pravi, kak je, ko imam že rudi, kak imam že vreme. Super, dobro. In tak se mi dobadil, tak korajžen, tak odgovoril, on rije, kot prava korina. In sem za njega napisal starče vle. Mm. Jutro pride, se obsedil na tiste. Stavček, tro, nožen, zvečeren spad. In jutro svet, isto. Tak sem stalo možel, viža pa predice, pa se bo ljuči iz Slovenj Gradca. Ko sem prišel 52 leta v Slovenj Gradc, ko sem prihal, da sem špilil v balovnem ansamblu,
Tako je Žek Savar Miško pisatelj napisao, Mjeseca med gorami, on ga je naročio. In tudi jaz sem takega videl, ker sem prišel v mesto, ker tam, ker sem začel špirati v ansamblu, tam se je začela razvijati v meni tale glasba in sem videl same lepote. Sence dreves so se skrile v večirni mrak. Na tisoče luči prižgalo je nebo. Trudna narava oblači večirni plašč. Da jo zaziblje sanjava noč v mehki sen. Gost ves zaspan na pobočjih od nemi. Veter ga buža, čiše žametne lase. Sliši se kot bi poslušal harpo spel, ki zliva med lice se v vejah spečih ptic. Zaspan na pobočjih od nemi. Veter ga buža, čiše žametne lase. Sliši se kot bi poslušal harpe spel, ki zliva med lice se uvaja spiči ki zliva med lice se uvaja spiči ki zliva med lice se uvaja spiči. Mi želimo vam, gospod Šegovc, da ostanete tudi vi takšna korenina še naprej. 16. maja letos 2017 boste praznovali svoj 80. rojstni dan. In to bo že koliko let igranja? 63 let. Če bi pa še ono štev zavljali, pa malo več. Ja, ko ste rekel 80 let, ja, to moja remina, pripravila neko praznovanje. Ja. Gospa Hermina, vaš možek Francel nam je zaupal, da mu vi pripravljate 80-letnico. Že ja. Lahko kaj izdate, ne bo slišal. Ne, ja. Samo takole mu rekli, da vedno mi zaokrogle obletnice. Gremo z prijatelji, kovači, vsi tisti oži, pač en avtobus, se odpeljemo na neznano, rečemo. Neznano, ja. Ja, ampak ja, ne smem, ko potem pa tisti povabljenci potem bojo pa vedeli, kam gremo. Ne? Ne povedbo, ne. Ne ostane skrivnost, ne? Ne bo skrivnost, in presenečenje. Tako, ja.
Jaz se ne upam reči 80. Če mi kjer praša, koliko si, jaz rečem, veš kaj, 100 še nisem, pa zdaj učnevam. Iskrene čestitke za vse vaše opravljeno delo. Želimo vam zdravja, da še dolgo zdržite z vašo prijateljico, ne? Je bila to poleg vaše žene verjetno najboljša prijateljica, ne? Absolutno. V iste višini. V iste višini. Hvala lepa, ker ste bili naš gost. Hvala lepa za povabilo. In vse dobro, tudi v prihodnje. Tudi vam, spoštovani gledalci, hvala za pozornost. Svojemu ljubeju, či bo še kdaj k meni prišel, mora ga kol več ne bo. Minno moje leto, zima že prešla je, doveče bo še za me, keda v greh prešla drač. Ach, ti deš vameš ne sagaj, saj si ja čizma daše. Mine leto, mine zima, bo pa vedre prešla drač. Zahvalim za besede, v greh zahvalim te, da je posjavo sonce, upajelo novi dan. Pisala sem pismo svojemu ljubeju, či bo še kdaj k meni prešel, mora ga kol več ne bo. Minno moje leto, zima že prešla je, doveče bo še za me, keda v greh prešla drač. Ah, ti deš vameš ne sagaj, saj si ja čizma daše. Mine leto, mine zima, bo pa v greh prešla drač. Zahvalim za besede, v greh zahvalim te, da je posjavo sonce, upajelo novi dan. Neki večer sem te čakal, ker sem mislil, da prišla mi boš. Roš rudeči, tam se hribal, sem draga za tebe natrgal. Že žarel je sol jutranji in še vidno sem čakal za van. Ves obupan takrat sem bit sklenil, da vstal bom vidno sam. Dragi, ne daj ti ga nikar, takrat sem bila še mlada. Zdaj ti lahko srečna pomi, imela sem vidno te rada. Daj mi povej, ali si moj, ali me vidno boš ljubil. Pa mi ti daj poljubčka dva, da bova srečna oba.
neki večer sem te čakal, ker sem mislil, da priša mi boš. Prošliči, tam se hribal, sem draga za tebe natrgal. Že žarev je svoj jutranji in še vedno sem čakal sama. Ves obupan takrat sem bil sklenil, da vstal bom vidno sam. Dragi, ne daj tega nikar, takrat sem bila še mlada. Zdaj ti lahko srečna povim, imela sem vedno te rada. Daj mi povej, ali si moj, ali me vedno boš ljubil. Pa mi ti daj poljubčka dva, da bova srečna oba.